Buraya yaşlar nasıl geçmiş? Aynen. Kira se ja vrsti. Personal meeting room, to je to. Join audio, daj ti ga A to je ona. Ja. Catrice Russell. Ja, ona nam je dala, ne. Computer audio connected, okay. Lepa dej, da mi sem tukaj share screen. Ni tukaj le gor, tukaj le pa še. Še že poslala? Ne, bom. Adela? Adela? Ja ne, mislim, kam še zdaj ste, ne? Ne vem, čekaj, kako je. Boarding card, kaj je to zdaj? Ne, share screen, a ja, da jaz sharam z njimi, ne. Join now, da tega ne. Start video. Dej, obrn nekako. Živja. O, kamer ima, dej mi kam je. O, ne. To si ti zdaj, ki so postali? Kako ti si da postali? A, nekaj, dej, nekaj na glas. Kje na glas? Tu, pr... Speaker, ne. Ja, je to. Zakaj tukaj. Aki so ostali, ne jaz? Ja, tisti pa, zdaj tukaj, da jaz napisam. Čekaj, je danes 20. Kaj? Seveda. 19. Kaj? 19. On je bil 15, 15. 16, 17, 17, 18, 19, jutar je to. Kako? Bom pa vse pripravljen, kaj je? Kaj je? Kaj je malo za me? Kaj je? Kaj je malo? Prej pridemo. Ja, se zdaj vredo, zdaj vse, sem meni jaz spel. Valjda mega ni poč. Čak sem. Da še enkrat ti daj pogleda. Kje je komedija? Top video. Kje je kamer? Kje je kamer? Global Leaders. Webinar, ja to je to. Daj mirno, nikad ne maram tega, no daj mirno. Sam pijem. 15. Pa daš? Ej, Nika, drag srk, kako ni dobro došlo. Ej, pa je stisnil vsako pico. Daj, ni treba. Ej, Nika, a ti, a veš, kjer je pika na goličku? Ja. A zgledala, da? Ja. Si pika na goličku. 15. Kaj za on zbog, pa čakaj. Znači, on napiše, kdaj? Thursday. Ah, pa taka drama. Se bolj zdaj bolj zelo dom. Čakaj, the best, lej, zamudila bi malo, pa še, vse imam zdaj pripravljen. Ne, bi se lih pravno, kaj, eno minuto. Ja, e pa kje, jaz sem poskus mislila 20. sreda, že sem čist stran, zdaj le z datum je. Dobre, jaz pa še delam je, lej. Ti si lepo jutro škaj naredi. Čakaj, ne, čakaj, škaj si mu zdaj naredila, kako si sem tole? Zdaj imaš gor, vse inštalira. Čakaj, ne, tole si mu sem pomanjšala. Zdaj mi še tako inštalira. How easy, prosim. How easy was that? Er, easy imaš. Kaj ba je? Ja, še dobro. Ne se ti piše, da tam tvar za tvar.
Ja še dobro, pa ne. Če probiš kaj din probi, no. Probi din, če, če ti dela, če ti še. Tam probi, veš, ko imaš audio test, pa video. Sam meni se zdi, da slušalka ne bo dela kar ta, ti so za stacionaren. Pa, veš. To pa ne je ugodno, če ne bi. Sam mogoče boš lahko prek tega mikrofona. Kje sva imela to? Kaj šla tek konca? A šta ti navedno še tam na tijesko zanje? Doma si lepo to ono štimi, u partnerke mir, pa si tam na red wifi, ti je pa popsul, ne znam še da si ga štirga. Pa vam tazga, ka pa sam kom, pa ka poravim stran po. Sam to sam zakle, razumim. Da ma mir, zmao, ja razumim, ga hodim sam delat, ka ne moram klikati. Ne, se doma se otroci. Ja sam smo en kik. Doma je sranje, doma se otroci, pa še babi vsa znervira. Polka bo mogla mir, pa oni bo notula. E, kje je ta mapka, kam sem je dala? Aha, tukaj le. Joina, kje sem bila tukaj? Jaz pa že en dan prej, kako sem vestna, mater. Talking Brigitta, mater. A se vidiš, da je, vidiš, da je. Ja. Jer si me, ja? Ja, te, ja sam, a veš, vprašanje je polko pogone, ampak. Se upam, jaz. Veš, kad taj za mikrofon, taj slušalke, kad notebooki nima, stacionarci pomaja, veš kam se. Za mene čas mi dela, ne vem, kuk reče, ne si pa vklopim tega. Zdravo, sam ću spet na trebite, da se raj malo prve sem še bravo. Razumem? Joj, jutro boš spet Jutro bom prišla, jutro bom prišla 15 do 7, lej, zdaj nimam več. Če le ti bo je slovo, da kučiti pa tvoja, kaj sem še tam brejen kolegici Nataša, pa tvoja nekaj otroka. A je pa ti? A ja? A ti nisi v svojem okrmaju? Sem, ampak pač sem tudi prenemal. Mislim, pač, moš si tam eno uro, če lebiš po meni, kaj mir, pač se zapreš noter, pa čo. A ja? Če češ, mislim, mene vse eno. Aha, ja ne vem. Sam prej sem zorganizirali še ta mikrofon. No dobro, sedaj imaš vse gore, kaj? Mami, ampak ti si njemu že poslala, da ti ne bo? Ne, napisala sem, da imam težave, čak da moram še nekaj napisati. Da nima več težav. Da si inštalirala, ampak... Problems are dismissed. Oči! Bom! Ja vem. O, je že odpisal. Ej, Matija, da bo skole računal. Jaz moram ne težko. A ja, sorry. Angre. Jaz bom plačala, pus, pus, pus. Ja, ja. Ja, jaz grem. Aha. Hrana. Mame ena peradica, da drugače, ampak ne, mislim, ta peradica. A tako ima dojenčka? Ta peradica. Imam ben lobi zelo gleda. Aja! Znači, daj se vidimo. Ja! Kaj se pol zmenimo za jutar? Ti se odloči, se imaš moj telefon. Počeš vada? Ja. Ja. On je što vrno. Mislim, je vrno tako nabiš. Čaki, veš kaj naredili? Mi tako težko tiš tam. A si to ti pravi? Z Nikova prišle, koliko jeba si? Ne povej mi. Ja, kamper si 31. Eno. Zdravo, Maja, Francija. Kapris, 31. Spremno. Uporan što ko si? Aha. Spremno je poklično. Veš, daj, ne, dej kar računi, mi dve prideva 13.45. Jutro. Ja. Jutro. Ej, hvala, hvala, adio, čo. Ja, mati. Jaz se uži, čak se nam odpišem. Kaj je odpisal? Kaj je odpisal? Kaj je odpisal? Kaj pa je odpisal, mami? Kaj je odpisal? Lahko sem nekaj prej nikar se razsozvalniku naredim. Tam, ko mi prej piše, da se moram brez Wi-Fi-ja. Lahko sem nekaj naredim na igrci. Prosim. Čaki. Lahko sem nekaj naredim na igrci. Tako vrnem. Mami. Sem nekaj na igrci naredila.
Ok, mami. Mi preferisce da preso film. Du machst es denn noch?